Živijo in dobrodošli spet v novi epizodi podcasta Po desnem pasu. Zadnjič smo imeli zelo dobre odzive na prvo epizodo, zato smo se odločili, da kar v bistvu nadaljujemo to našo zgodbo, kjer vam mladi na desnici predstavimo, kako bomo mi izboljšali to državo. Jaz sem Karin in danes je pa z mano Tine. Živijo, Tine? Živijo. In mi da se bova pa danes pogovarjala bolj o ekonomski politiki, a ne? O tem, kako smo v bistvu se znašli v zelo zbirokratizirani državi. Ne? Zakaj bova o tem govorila? Ker zdaj smo v bistvu bili priča na Zahodu, da prihajajo neke drugačne politike, ne? Ki so usmerjene bolj v tej smeri, da nekako razbremenijo ljudstvo davkov, da zmanjšajo državni aparat, medtem ko pri nas se pa dogaja ravno nasprotno. Ja, drži. Zdaj v tem trenutku smo ravno temu priča predvsem na Zahodu. V Sloveniji pa ravno obratno. Ravno v zadnjih 3 letih predvsem smo priča v bistvu še večji birokraciji, ki se veča iz dneva v dan, tudi vse več davkom, prispevkom. Zdaj ravno z junijem oziroma julijem prvim se bo uvedel ta prispevek za dolgotrajno oskrbo, Ja. ki je tudi spet ponovno po svoje sporen. Ja, pa tudi v bistvu je tako, da je bilo, da se je ugotovil, da niti ta dolgotrajna oskrba ne deluje tako, kot bi mogla, ne? Da te ljudje, ki bi morali biti upravičeni do nekih dodatkov, zato da skrbijo za svoje družinske člane, potem sploh ne morejo priti do teh dodatkov. Ne? Tako da se je v bistvu, mi dva imava tukaj en filmček, ki si ga bova za začetek ogledala, ne? Pa prosim lepo, to je moja izkušnja in to je moje osebno mnenje, zares ne potrebujemo nižjih davkov. Jaz res ne vem, kaj bi meni nižji davki koristili. Razen, da bi imel več denarja na računu in bi zapravljal za mogoče večje neumnosti. Ok, jaz mislim, da v zadnjem času smo že vsi videli ta filmček sigurno, ne, ki je kar popularen. Je pa meni zelo alarmantno, ker to je pač bil naš predsednik vlade v enem izmed predvolilnih soočenj takrat na državnozborskih volitvah 2022, ampak kljub temu ga je ljudstvo izvolilo takrat, ne? Čeprav je on dobesedno povedal, da bo uvedel višje davke. Kaj ti misliš o tem, Tine? On je v bistvu volitve zmagal na svoji antidesni politiki, ne v bistvu na tem, kaj je govoril, zato ker če bi ljudje gledali na to, kaj je on govoril in kaj je obljubljal, ne bi smo niti priti v parlament, ne, ampak nažalost smo priča temu, da je prišel in da v bistvu kar sledi svojim obljubam o ne manjšanju davkov, oziroma višanju davkov. Ne. Vse dobro, sicer tako kot je rekel, po svojih izkušnjah. Ne. Ja, seveda. Po njegovih izkušnjah nižji davki ne bi nič pomagali, kot da bi trošil denar za večje norosti, če imaš tako visoko plačo. Ne. Takrat je težko dati za kaj drugega kot ne norosti. Ne. Ampak nažalost, to so ljudje, ki se v tem trenutku ne zavedajo, kaj pesti navadnega državljana. Ne. To so ljudje, ki so tudi arogantni do izkušenj vseh svojih državljanov, oziroma večine, ne. Zato, ker za svojo plačo je on bistveno nad povprečjem. On je v bistvu ultrakapitalist, ne? Seveda, ultrakapitalist, ki se očitno pakira kot vse drugo kot to. Ne. Tako da to je v bistvu, da greš ti nekaj takšnega izjaviti, da te ljudje izvolijo, to v katerikoli drugi zahodni državi verjetno ne bi uspelo. Ne. Ampak pri nas pa zelo žalostna resničnost, ne. Ker imamo tudi zdaj, stroški se vse iz dneva v dan večajo. Ne. Življenjski stroški, takšni in drugačni, ponovno spet vse več prispevkov imamo. Ne. RTV prispevek so povišali, ne? Recimo. RTV prispevek so povišali. Pa veliko, milijoni so šli v ta zavod, ker pač ne deluje tako, kot bi moral, pa še vedno jim primanjkuje denarja. Pa še ukinjajo programe, ne? Seveda, zaradi primanjkovanja denarja, tako kot sami oni rečejo. Ne. Tako da, njemu teh morda 200-300 evrov, kaj bi dobil z nižjimi davki, bi verjetno porabil na norost, ampak nekomu pa 50 do 100 evrov na mesec lahko veliko pomeni. Ne, lahko že pomeni mogoče dodatni mesec ogrevanja,
malo bolj poln želodec, če lahko tako rečemo. Ne. Tako da, Ja, to mogoče si- po njegovih izkušnjah ampak po naših pa ne. Ja, to si dobro povedal. Njemu dejansko teh par 100 evrov, ne, je to za njega drobiž, je to zanemrljivo. A ne? In njemu je vse, on se očitno požvižga na to, da pač mi imamo res velik procent upokojencev, ki živijo pod pragom revščine. Seveda, imajo Veliko res družin, ki majhne slabo, pokojnine. ja, potem veliko družin, ki slabo živijo, ki se težko prebijajo skozi mesec, mladi, ki težko pridejo do stanovanja, a ne. On pa pač živi na veliki nogi, a ne. Ja, če si lahko ti privoščiš stanovanje v središču Ljubljane, katerega najemnina je 5000 evrov na mesec, težko rečemo, da njemu ravno gre slabo, ne, da bi razumel, kako bi rekli, izzive povprečnega državljana. Ne. Ja, kar je zanimivo, da on si lahko privošči stanovanje za 5000 evrov na mesec, če se ne motim, je plača predsednika vlade tako tam nekje 6-7 tisoč evrov bruto, če se ne motim, to zdaj ugibam. Ne. Zagotovo je sumljivo. Ne. Ja, kar pomeni, da ima očitno še neke druge bajne prihodke zraven. A ne. In tukaj mogoče lahko omenjava ravno to. A ne. Zdaj, mi smo se znašli pač do sem nas je pripeljala ta politika antijanšizma, a ne, v kateri smo ujeti že ne vem koliko let in zdaj pa vidimo, do kam nas je to pripeljala. Ne, do tega, da smo dobili enega manijaka na oblast, ki se je oklepa na vse, pač z vsem, kar je možno, a ne, pa njegovo influencersko bejbo, če se lahko temu tako izrazim, ki iz ozadja vodi politiko. In v bistvu, ja, in oni, kako bi rekla zdaj, so se prisesali na državni denar, na državne milijone, a ne, za ljudstvo jim pa dol visi, če se lahko tako izraziva, a ne. Seveda, zdaj, če pogledamo samo povprečni proračun, ne, v zadnjih letih, kam so vse namenjali denar, marsikam so ga namenjali razen to, da bi blažili učinke. Ne. Tudi tukaj se lahko izpostavi, da verjamem, da vsakdo ima že danes avto, vsako gospodinjstvo, ne, ima vsaj en avto, mislim, da je v Sloveniji povprečje 1,6, če se ne motim, samo ne spomnim se zdaj točno podatka iz glave, tako da tudi zdaj to, kar bom pomenil, podatek je aktualen za vse in ga bodo poznali vsi. Ne. Denimo cena goriva, vseh derivatov je šla gor. Ne. Iz 1 evra na liter, zdaj, če se ne motim, nekje okoli 1,4. Zdaj, tu se giba seveda razlika med bencinom in dizlom. Ne. Medtem ko pa je cena sodčka šla za $63 na 58, ne. Torej pomeni, cena sodčka olja je pa padla. Ne. Torej pomeni, tukaj že ena taka stvar, ki je nelogična, se je cena zvišala, ne. Ampak potem, ko pa pogledamo, da v bistvu na to so vplivali trošarine oziroma davki, ne. Torej pomeni, da v bistvu cena goriv je šla gor zaradi davkov, ne zaradi samega dejanskega stanja trenutno na trgu, kar se tiče olja in pa naftnih derivatov. Ne. Ok, ja, se pravi, to je posledica politike trenutne vlade. Ja, primanjkuje jim denarja, ne. Morajo ga nekje najti in to je ena izmed takih stvari, ne, višji davki, tako smo prej omenili, ta 1% dodatni za dolgotrajno oskrbo, ne. Ja. Preprosto oni tudi mislim, da rešujejo probleme, tako da samo mečejo denar noter. Ja. To vidimo tudi v Dejansko. zdravstvu že zadnjih 3 leta, samo se denar noter meče in se upa, da se bo Pa problem nič se ne spremeni. Ja. rešil, ampak ne spremeni se pa nič. Ne. Ja, seveda, samo še slabše. A ne. V bistvu isto stanovanjska problematika, samo mečejo denar v tisti stanovanjski sklad, pa mogoče bojo stanovanje, mogoče ne, bomo videli. Seveda, potem pa še denar zgine, ne, v razne No, pa še to, kanale. Ne, Pa še to. Recimo ZZZS, to je zelo velika pralnica denarja, ne. Tam so pa na splošno zdravstvo preko teh razpisov in seveda, zakaj se tega ne reformira. Je ravno zaradi tega, ker tem ljudem, ki so pri koritu, ni v interesu, da bi pač zgubili svoje vire bajnih prihodkov. A ne. Ja, seveda, sej, če si ti 10 let prejemal neko višino, ne, zagotovo naslednji, ki bo prišel in bo to znižal, bo, kako bi rekli, bad guy, ne, oziroma slab v njihovih očeh in to smo bili tudi priča, denimo med letoma 2020 in 2022 v času 3. Janševe vlade, kjer pač preprosto nekateri ukrepi in pustimo zdaj COVID, konkretno finančni ukrepi, ne,
so bili v očeh mnogih tudi mediji so tako prikazali slabi, ne. Čeprav v bistvu so manjšali javno porabo, ne. V bistvu Slovenija je v tem trenutku v obdobju, ko se njen dolg viša res nekontrolirano, ne. Mi smo Eksponentno, iz dneva v dan vse bolj zadolženi, dohodka pa je vse manj. Tudi smo zdaj bili priča v zadnjem letu vse več podjetjem, ki zapuščajo tudi Slovenijo. Morda ljudje to samo vidijo na televiziji, seveda kot nekaj, pač preselili so proizvodnjo, kaj Ja, zdaj to ja, ja. vpliv na mene, ampak ima, ne. To so davki, to vseeno gre denar iz Slovenije, ne. Se dejansko, a ni bilo nedolgo nazaj je bil en prispevek, se mi zdi, da se veliko podjetij se odloča za selitev v Zagreb. Ravno zaradi bolj ugodnega davčnega okolja, ker Seveda, pri nas je vse bolj In ne neznosno. samo davčnega, tudi birokratskega okolja, ne. Slovenija to, je izjemno zbirokratizirana in to je tudi nekaj, kaj davki in birokracija v Sloveniji preprosto v tem trenutku zavirata naš gospodarski razvoj, ne. Ja, imamo še vedno neko stopnjo gospodarske rasti, ampak jaz menim, da bi lahko bila bistveno višja, ne. Ja, definitivno. Mi smo v tem trenutku na točki, kjer birokracija in res ti davki tako močno zavirajo v Sloveniji. Mi smo ena izmed najbolj obdavčenih držav v Evropski uniji, ena izmed najbolj zbirokratiziranih. In to ni samo za podjetje, tudi za povprečnega državljana, ne. Povprečen državljan si gre kao rad, recimo, si želi postaviti, ima neko zemljo, si želi postaviti kako hišo, kako manjšo, večjo počitniško domovanje. In smo lahko tudi tam priča, koliko je preprosto teh postopkov, ki jih moraš ti izpeljati, da ti sploh lahko začneš graditi, kaj šele, ko začneš graditi in tudi postaviš, ne. In smo lahko mi tudi državljani vsepovsod priča, greš preprosto na javno upravo za nekaj preprostega in boš moral izpolniti milijon obrazcev, milijon postopkov. In tukaj ne samo, da gre denar, tukaj tudi izginja čas naš, ne. Ja. Mi dajemo čas, oni pa si jemljejo denar, če lahko tako rečemo, ne. In tudi tukaj, če se spet vrnemo na davke, bi lahko spet ponovno državno potrošnjo oziroma proračun zmanjšali oziroma razbremenili že na podlagi tega, zato ker postopek dlje kot traja, seveda tudi gre vse več denarja, ne, v neke določene sklade, za neko delo, za neke zadeve. In že s tem, ko bi skrajšali postopke, te bi lahko razbremenili do neke mere proračun. Ampak da pa seveda skrajšamo te postopke, pa moramo državo zdebirokratizirati, ne. To je pa res tista, mislim, da osnovna stopnja, ki bi jo morali doseči, ne. In tudi eden izmed pokazateljev, ki smo mu bili priča, seveda do leta v mandatu tretje Janševe vlade, to je 2020 do 2022, je število zakonskih aktov, zakonov padlo z cirka 850 na 720, 30, nekaj takšnega, zdaj točne številke nimam v glavi, ne. Torej pomeni, je potekala debirokratizacija države in smo lahko tudi bili priča, da se je v bistvu gospodarska rast v tem obdobju zvišala, ne. In tudi še v obdobju tem rahlo kasneje oziroma po vladi do leta 23, 24, ne. Zdaj seveda spet gospodarska rast se obrača navzdol. Morda ne nujno toliko zaradi zakona, ampak seveda zaradi dodatnih davkov, zaradi dodatnih prispevkov, ki jih mora država plačevati in za socialno varstvo in za zdravstveno varstvo in zdaj še za dolgotrajno oskrbo, ki jaz menim, da bi morala biti kar vključena v zdravstveno zavarovanje, zato ker vseeno gre to za neke zdravstvene zadeve. Ne vem, zakaj mi potrebujemo ravno za to posebej prispevek, to je zgolj, da spet bo šlo v nek sklad direktno denarja, se bo lahko potem to pralo in seveda ponovno izginilo po kanalih, ne. Ja, točno to. Oni so rekli, ne, kako bojo ukinili ta dopolnilno zdravstveno zavarovanje, pa so ga samo spremenili v obvezno zdravstveno zavarovanje in mi plačujemo nekaj vsak mesec, kar ne deluje. Se pravi, plačujemo javni zdravstveni sistem, ki ga oni vedno bolj rušijo, pa konec koncev privatizirajo, a ne. Najbolj oni, čeprav se borijo, naj bi se borili proti dvoživkam, proti privatnemu zdravstvu, v bistvu pa načrtno odganjajo kader iz javnega zdravstva, ker so pač ustvarili nevzdržne razmere in na koncu bomo pač morali plačevati, se pravi, obvezni zdravstveni prispevek, pa še plačati denar privatniku, da bomo lahko sploh prišli do obravnave, ker javnega zdravstva pač ne bo.
Se nekaj je res, ne. Zdaj, če pogledamo, so bili zagotovo primeri, ki so bili lahko rekli dvoživke, ampak takih primerov je bilo res malo. Ja, ampak Izjemno sam te izpostavljajo pol vedno, ne? Sicer vedno samo izpostavlja to neko peščico, Ja. ki je zdaj najslabša, ne, ampak povprečen navaden zdravnik pa seveda tega sistema ni mogel izkoristiti, ne. Poleg tega, da ponovno, če pogledamo zdaj samo to zdravstveno reformo, s katero se mora zdravnik samo odločiti, ali bo delal v privatnem sektorju ali v javnem sektorju, nima več izbire, da bi lahko delal v obojnih sektorjih. Če pogledamo, so spet naredili neko izjemo. Spet so naredili izjemo, da pa nekateri zdravniki pa lahko delajo in v javnem in v privatnem sektorju. Ampak zdaj spet, če pogledamo, v koga je predvsem ta del zakona usmerjen, lahko vidimo, da so spet, lahko bi rekli, na nek način njihovi prijatelji, nekako smo lahko videli Seveda, ravno ja. pred kratkim s tem referendumom oziroma z dopolnilnim zakonom za izredne pokojnine, ne. Ja, za umetniške Tako da pokojnine. ponovno Delajo za svoje, pol Seveda. praviš. to so od nekdaj že delali in še vedno delajo. No, sej tako v da bistvu na tej točki bi pa jaz izpostavila en zelo zanimiv podatek, ki je v bistvu danes odjeknil v medijih, in sicer prišli so ven podatki, koliko je Golobova vlada zapravila samo v enem letu za reprezentanco. Se pravi, smatram, da za neke pač zasebne pogostitve znotraj pač teh kabinetov na ministrstvih in tako dalje. Imamo tukaj številko, se pravi, če pogledamo leto 2022, se pravi v času Janševe vlade, ne, oziroma se je zapravilo za reprezentanco približno 200.000 evrov. V letu 2024 se je zapravil skoraj 2 milijona evrov samo za reprezentanco. A si ti to predstavljaš? Se pravi, mi imamo že tako ali tako nevzdržno javno porabo, mečemo denar skozi okno z nakupi propadajočih stavb, ko smo kupili tiste neuporabne računalnike, kaj so že, no, tele železniške postaje za 160 milijonov evrov, aneksi, ne vem kaj še vse, in pa še reprezentanca za v enem letu 2 milijona evrov. No, seveda, sej slovenski proračun oni se obnašajo, kot da je Svinja, delajo z njim kot svinja z neskončen. mehom. Ja. Neskončen, ampak nažalost ni, ne. In ne samo to, da ni, mi nimamo proračuna kot neka Nemčija, kot neka Italija, mi imamo relativno majhen proračun, ne. Mi smo tudi tega zavedati, da pač denarja mi ne moremo kar tako metati skozi okno, ne. Zdaj sicer reprezentanca ni osamljen primer, zdaleč od tega. Saj tudi smo, hvala Bogu, da je zdaj bilo izglasovano seveda proti, ne. Smo bili skoraj da priča še dodatnim pokojninam, ne. Da bi še razširili ta krog privilegijev. Spet bi Pa še tu šel Vsak dodatno mesec, denar, ne. se pravi, da bi te umetniki dobili od jurja do 3 jurje, se mi Tu zdi, nekje dodatkov. se giba, seveda tudi to Ja. zdaj odvisno od njihovega sedanjega dodatka. Ampak ja, tu bi spet šel denar. Ja. Saj je nekaj res, potrebno je nagraditi umetnike, ki so si to zaslužili, ne. Ampak spet, če mi pogledamo, Ampak kako je ne bil za zakon spisan, enkraten enkratni performans. dosežek, to. To Poleg nima tega, da logike. če pogledamo, še vedno je potem bil, kako bi rekli, moraš iti skozi nek razpis, ne, se moraš prijaviti, moraš iti to preko razpisa, zaprositi za to pokojnino, torej pomeni spet bi lahko oni določali, kdo dobi in kdo ne dobi. In seveda tisti, ki bi to dobili, bi dobili več, tisti, ki pa ne bi dobili, pa takoj ne bi dobili niti pokojnine, ne. Ampak sem želel tukaj samo dati primer spet nečesa, kamor bi se denar stekal. Ne gre pa za preprostega državljana, ne. Stroški se iz dneva v dan večajo, recimo konkretno ravno ta zimski dodatek, ne. Niti ne božičnica, nič, Za gre upokojence. zimski dodatek, ne, za Ja. upokojence 150 evrov. Sicer to ne bi zvišali skozi leta, ampak Ja. Wow. to je enkrat na leto, ne. Ja. Saj Drobiž. dejstvo je, mi imamo veliko upokojencev, ne, in je težko to. Ampak ne moreš tega upravičiti, če Ne. vseeno, ja, veliko vas je, potem pa porabljaš za reprezentanco Potem pa skoraj porabljaš za 2 milijona evrov. Tukaj Morda ni bi računice. 2 milijona evrov bilo za upokojenca povprečnega 5 evrov. Morda 10 evrov tu nekje,
ampak nekemu upokojencu, ki ima že tako ali tako, bi lahko rekli, mizerne pokojnine, ki so tako majhne, da upokojenec sam zelo težko preživi v mesecu, skozi mesec. In res bi lahko morda nekomu teh 50 evrov ne ravno vse spremenilo, ampak nekaj pa je. Ne. Njemu je to bistveno, vse je tudi nižji davki, ne, vse ravno smo prej poslušala o Golobu, ne. Da on ne ve, kaj bi njemu nižji davki. Ja, njemu morda ne, upokojencu povprečnemu pa zagotovo. Ne. In ne samo povprečnemu upokojencu, tudi povprečnemu državljanu, ki dela, ki je zaposlen, ne. Zato ker za teh 20 evrov lahko vse ti marsikaj kupiš. Ne. Morda ne toliko, ampak nekaj je. Morda je to nekaj sladkega, morda za nekoga, ki malo več zasluži, za nekoga pa že lahko res en topel obrok dodatno na mesec. Ne. In to je predvsem, kako sem rekel prej, pri upokojencih najbolj poznano. Ne. In to, da se denar namenja ljudem, ki s tem na nek način v tem trenutku nimajo problema. Ne. Nimajo slabih pokojnin, nimajo slabih dodatkov, nimajo slabih plač, da se še jim zdaj v tem trenutku daje več, kot pa imajo. V bistvu se dela samo za neke prvorazredne državljane, ostali Seveda. smo pa drugorazredni. Bi lahko tudi tako rekli, bistveno krajše, kot sem pa za jaz tukaj naklatil. Ne. Ja, v bistvu se dela samo za prvorazredne. Ne. Za krog prijateljev. Ja, Tako. sej, če mi pogledamo zdaj tudi recimo plačne reforme v javnem sektorju, ne, ali pa Nagrajujejo svojo volilno bazo. seveda, pa tudi No, čeprav, ampak smo pa videli, da ta plačna reforma v javnem sektorju je v bistvu znižala plače. Se mi zdi, da je bil primer tiste gospe, ki je delala v neki šoli v kuhinji, ko je bilo prav na Tarči in je pač rekla, da ona je potem dobila nižjo plačo in potem seveda Klemen Boštjančič, ja ne, to je pa izjema, to ni pravilo, ampak dejansko vse, česar se dotaknejo, samo se sesuje. Ne? Ja, mislim, dejstvo je, da vse ima neke pozitivne in tudi negativne posledice. Vse, kar se sprejme, vse, kar se naredi, ampak da ni ravno ta plačna reforma je imela bistveno več negativnih posledic kot pa pozitivnih. Ne. In ja, veliko je tudi takih primerov, je pa tudi veliko primerov, ko jim je šlo gor, ampak mi se smemo fokusirati na to, mi se moramo fokusirati, komu je šla plača gor in komu je šla dol. Ne. Isto, mislim, tako kot vedno rečejo, ne, ja, mi smo pa zvišali plače za 3%. Ne. Ja, nekomu, ki zasluži 1000 evrov na mesec, je 3% 30 evrov. Nekomu, ki pa zasluži 3000 evrov, pa je to bistveno več, že 100 evrov ne lahko. Ne. Tako da je dejansko ta procentualna zvišanje tudi recimo pošteno vprašanje, ne. Po mojem ne, zato ker V bistvu, če se ne motim, so najbolj zvišali plače funkcionarjem. ja, sami sebi. Ja, sami sebi. Torej, prevodu. Ja, nagradili so sami sebe. seveda. Piškotke so se podelili in to je bilo to. Vse to je njihov namen, vse, če mi pogledamo, mi smo dejansko priča zadnjih, si drznem reči, 12 let, še več, neke vrste nekih muh enodnevnic, če se jim tako reči. Smo bili recimo vlada Mira Cerarja, tudi SMC načeloma izginil po volitvah leta 2016. Mislim 2018, pardon. Isto Lista Marjana Šarca, stranka Alenke Bratušek. Ja, Ni mar za to, če bo obstali v parlamentu, če bo obstali v vladi, ni je pomembno v tem trenutku, da pač ta denar poberejo. da se pripnejo na neke Da se posle. pripnejo, si tako, točno to, delijo neke posle, Da kradejo. si razdelijo denar, Ja. potem pa zdaj, če bom še en mandat dobil, ga bom dobil, če ne, pa ne. Ja, ja, To je ja. njihova celotna mentaliteta že zadnjih par let. Tudi vprašanje, kaj bo s trenutno vlado Roberta Goloba. Ne. Ja, najbrž pri Verjetno teh še bodo prišli v parlament, tako jim vse mogoče kažejo nekateri ankete. bodo, ja, nekateri bodo, čeprav jaz mislim, da ta stranka ne bo več obstajala na naslednjih volitvah. Vsaj upam, da Saj ne. No. nekaj bi tukaj izpostavil. Ne. Ja. Oni ti sami sebe ne poimenujejo stranka, ne. Oni so gibanje. Ne.
To že mislim, Ja. da dovolj pove o Oni so nas njihovih, osvobodili. Ja, osvobodili, zdaj pa lahko izginejo. Njihovo gibanje je že opravilo Ja. svoje gibanje. V bistvu so nas osvobodili zdrave pameti, če tako pogledaš. Ne? Ja, To ja. državo so si popolnoma podjarmili, sesuli, ne vem kaj lahko še. V bistvu to sem hotela izpostaviti, da je ful zanimivo, ker sva povedala, kako oni delajo s financami. Dobesedno vržejo, sam vzamejo denar, kup denarja, pa sam mečejo skozi okno. Po moje res dejansko. In upa, da je bo problem s tem rešili. Ja, rešili smo, reformirali smo sektor, evo vam denar, pa ga samo vržejo. In je v bistvu to, mislim, niti ni nič čudnega, ker finančni minister, Klemen Boštjančič, oziroma je imel firmo, ki je poslovala v davčnih oazah, se pravi, je nakazoval denar v davčne oaze. Ja, saj to že sama takšna aktivnost dovolj pove o človeku. Ne. To? Tukaj ne bi ti besed izgubljal, zato ker Ja. če ti denar nakazuješ v davčne oaze, ne, težko, ne mi govori, da si pa zdaj pošten. Ne. Zagotovo nisi, ne, ker v davčne oaze nakazuješ, da se davko izogibaš. Ne. In potem spet tukaj izpostavil nekaj. Oni se tako lepo na veliko izogibajo davkom, ne. V davčne oaze nakazujejo, da ne plačujejo davkov, medtem ko pa povprečnega državljana pa iz dneva v dan vse bolj obdavčujejo, vse bolj obremenjujejo. Mi nimamo dostopa do davčnih oaz, mi Ja. nimamo tako kot Mi moramo oni, ne. delati Mi moramo dejansko, zato da delati, kaj ne. dobimo. Ne? Ja. In boljše je žalostno to, da ne samo delamo, oni si to potem tudi pošljejo v davčne oaze. Ja, pa še kar je, ful je žalostno, da jaz poznam kar dosti ljudi, mladih recimo, ki so tako, jaz moram imeti, ne vem, vsaj še neko delo poleg moje redne službe, zato da si lahko plačam najemnino. Potem imaš pa ti predsednika vlade, ki so nam ga predstavili kot ne vem kakšnega gospodarstvenika, ne vem kakšnega inovatorja, ki je pa v bistvu vse, kar je naredil, je samo, da je najbrž preko vez prišel do vodenja državne firme, ni on ustvaril sam svoje firme, ampak je samo pač vodil državno firmo. Tukaj bi še nekaj izpostavil. Ne? Ja. Ni težko biti dober gospodarstvenik, če imaš praktično monopol. Ne? Ker GEN-I ima praktično monopol v Sloveniji, kar se tiče energetike. In če se ves denar k tebi steka, je res ni težko biti dober menedžer. Ne? In tukaj je spet nekaj takega, kar lahko vidimo. Seveda ti dodatki, ki si jih oni izplačujejo, češ za uspešnost, ne? Ti direktorji razni. Ne? Kaj si pa naredil, razen to, da si dobesedno sedel narediti? Ne? On ni rabo v GEN-iju narediti praktično nič. Denar je sam. Nakazovali so milijone na Balkan, pa te sumljivi finančni posli, ki jih nihče ne preiskuje. Tako lahko dva zaposlena v Bosni ustvarita milijonske dobičke. Ne? Ja. Ampak seveda, tukaj bi možno tudi tako ne spet. Zaposleni ustvarjajo uspešnost direktorja, ne direktor. To je tudi nekaj, kar se mora tukaj spostaviti. In on je pač eden izmed teh direktorjev, ne? Ki to dela. Seveda, zagotovo to ni omejeno na, kako bi rekel, na kogarkoli, ampak tudi pa to ni slaba luč na kogarkoli. Ne? Obstajajo taki ljudje in večinoma tako končajo v državnem aparatu. Ja, seveda, ja. Potem treba je tudi izpostaviti, da ima on še vedno to firmo Star Solar, ki je bila najprej na ženo, zdaj ne vem, nisem čisto sigurna. Vem, da je potem na njega prišel ta 100% lastniški delež, pa je potem dal na hčerko, ali zdaj ne vem, kdo ima to na čez. Ker on kot predsednik vlade ne sme imeti v lasti. Ne? No ja, ampak še vseeno, ko sta se ženo ločila, je na njega prišel ta delež in je imel v lasti to firmo nekaj časa, plus, da je ta firma poslovala z državnim podjetjem Borzen, kjer ima vlada v bistvu svoje, kjer je nadzorni svet vlada praktično. Ne. Se pravi, konflikt interesov, on bi mogel samo zaradi tega leteti, ustvarja si milijone, poleg tega, da je predsednik vlade, pa nam pametuje, kako nam nižji davki ne bi koristili, medtem ko se on pa Tina vsak vikend odpravita na neke luksuzne dopuste, ne vem kam vse. Medtem ko, pa da ne bova, zdaj samo pluvala,
Ampak kaj pa ti misliš, recimo, kot pač mlad človek, a ne? Kakšno imamo v Sloveniji, mislim, koliko imamo v Sloveniji priložnosti mladi sploh se spustiti v neke podjetniške vode, pa res nekaj ustvarjati? Se mi zdi, da se to nič ne spodbuja, niti da je preveč birokracije in pa seveda davko, da bi se sploh kdo v to želel spuščati, ne? Praktično nemogoče. Dobesedno praktično nemogoče, razen če si mlad v Sloveniji, da imamo konkretno nek študent, govorimo tam nekje pa rečemo kar konkretno 20-25 let, takrat nekako se največ odličnih poslovnih idej razvije, ne, tudi nekih patentov. Je praktično nemogoče, če ti nimaš doma finančne podpore, ne. Če nimaš, da nimaš od starša, ali pa da nimaš res nekih velikih zalog denarja, ne. Zato, ker že prvi problem, ki ga imamo v Sloveniji, predvsem z podjetništvom mladih, je to, da če ti odpreš SP, izgubiš vse bonitete statusa študenta, ne. To so in študentska prehrana, študentski domovi oziroma nastanitev, marsikaj. Tudi, da nimo izpite, si potem moraš plačevati cirka nekaj čez 40 € in da je na univerzi v Mariboru. Zanim, koliko je za univerzo v Ljubljani, to je seveda tudi od univerze do univerze različno, ne. Ti moraš potem neke stvari sam plačevati. In mislim, da je predvsem to, ne, poleg prispevkov, ki jih moraš tako ali tako plačati vsak mesec, ki omejuje, da marsikdo, ne vem, je iz nekje globoko na podeželju, potrebuje neko stanovanje, neko nastanitev v mestu, kjer študira. Ima odlično poslovno idejo, ki bi jo res lahko razvil, ampak če bo zdaj šel odpirati SP, bo izgubil nastanitev, bo se moral od doma vprašanje, kako daleč peljati, bo izgubil dobro študentsko prehrano. No, pa tudi zelo visoki prispevki so to tudi, vse višji, ne. štipendije. Tako pa sem prej rekel, ne, potrebujemo, če pa želi mlad odpreti SP praktično danes, res potrebuješ velike zaloge denarja. Predvsem, tako sem rekel, neko finančno podporo ali staršev, ali da si sam nekaj nabereš, kar je tudi nemogoče dandanes z temi stroški, ki so vsaj danes, dokler prispevek ni majhen, ta mesečni. In dodatno še obvezen, torej ki ga imaš vsak mesec plačevati, ne glede na to, ali imaš profit ali ne. In potem še imaš dodatno, ne samo da moraš plačevati prispevek, moraš še plačevati in davek na dohodek in potem še davek na dobiček. Torej pomeni, na koncu ti dejansko izjemno malo denarja ostane, ne. In potem, dobro, pa recimo, da nekaj zaslužiš, da si lahko pokriješ prispevke, pa recimo davke, še vedno pa si moraš privoščiti nekaj za pojesti, nekaj za popiti, nekaj za obleči, nekje za Nekje za živeti. živeti, ja, ker je danes kar težko. Kar je spet, ja, težko in to je vse, pa sploh še ne govorimo o birokraciji sami. Že to. Tako da je za mladega človeka dandanes v Sloveniji res praktično brez finančne podpore, ki je tudi zelo težko dobiti, oziroma povprečna slovenska družina nima toliko finančnih zalog, da bi lahko svojemu otroku nekaj takšnega omogočila, res praktično nemogoče. Ja, morda v teoriji je možno in je možno v teoriji, ampak v praksi pa Da se, ampak je pa res zelo oteženo, a ne, tako kot si povedal, pa tudi mene tudi skrbi ta odnos politike do podjetništva samega, a ne, kakor da je to eno samo izkoriščevanje, da se gre samo za denar, a ne, medtem ko pa v bistvu njim se gre samo za denar, a ne, mislim. Ljudje pač samo rabimo od nečesa živeti, pa prav je, da se, mogla bi se vzpodbujati neka ustvarjalnost, a ne, to je dobro za državo konec koncev, a ne. Saj, jaz poznam res veliko mladih, ko delajo res neverjetne stvari. Res potencial, razvojni, tehnološki, takšen drugačen, neizmeren, ne, ampak to se potem porazgubirano zaradi tega. Ne morejo odpreti SP-ja, nimajo neke podpore in to je tudi nekaj, kar bi rad povedal, da Slovenija ima tudi preko mladih predvsem neizmeren tehnološki potencial, razvojni potencial, ki ga
lahko vidimo, da dobesedno birokracija iz dneva v dan onemogoča oziroma upočasnjuje. In v Slovenija sicer drži, nima nekih gospodarskih kapacitet, da nimamo neke Nemčije, Kitajske, nimamo industrijskih kapacitet proizvodnih, ampak to še ne pomeni, zato ker mi nimamo možnosti masovne proizvodnje, oziroma nimamo kapacitet za masovno proizvodnjo, da pa nimamo kapacitet za visokotehnološko proizvodnjo, torej pomeni proizvodnjo, ker zahteva komplicirane procese, visoke tehnološke napredne procese, ker je tudi relativno proizvodnja majhna. Denimo konkretno bi lahko rekli, na zahodu je v tem trenutku velik problem, da večinoma se čipi računalniški proizvajajo denimo na Tajvanu. Zdaj sicer je Evropska unija začela graditi tovarno na Švedskem. Zakaj pa denimo ne bi v Sloveniji nekaj podobnega si omislili? Gre za neko industrijo, ki zahteva relativno malo ljudi in bolj temelji na neki robotizaciji. To je tudi nekaj, kamor bi mogla industrija v Sloveniji se usmeriti. Mi nimamo ljudi, ampak če nimamo ljudi, jih moramo z nečim zamenjati, ne? In to je robotizacija v industriji, ne? To je ponovno nekaj, kar se v Sloveniji zelo malo investira. Slovenija ima res neizmeren visokotehnološki potencial, ampak Ne vlagamo pa nažalost se ne nekaj vlaga. v inovativnost, ja, Seveda. pa v neke Pa v Sloveniji bi se morali truditi, glede na to, da pač smo v situaciji, kakršni smo, da bi namesto, da bi se trudili uveljaviti na področjih, kjer je že velika konkurenca, bi morala Slovenija vstopati na področja, kjer bi lahko bili med ta prvimi. Zato, ker običajno ti, ki so med ta prvimi, tako je tako Ja, skozi čakaj, čas. super računalnika, kaj že? Ja, super računalnik v Bomo Mariboru, ste imeli. nekje v bližini. Ja, ampak to je tudi že nekaj, kar je relativno razvito, ne. Tudi kaj je pri super računalnikih, da danes so lahko najbolj zmogljivi, že čez 2 leti pa jih bo zamenjal še en boljši. Tako da tudi to zdaj ni neka izjemno dolgotrajna investicija, bolj kratkoročna investicija in spet tukaj temelji. Če ti delaš kratkoročne investicije, morajo biti usmerjeni v to, da podpirajo dolgoročne projekte. Tako da bomo tudi videli, kaj bo s tem super računalnikom na koncu, ampak glede na to, kako v Sloveniji vse poteka, Ja, najbrž nekaj dosti, ne. ne bomo kaj dosti imeli od tega, ne. V bistvu, kaj sem hotela še prej izpostaviti, no. Zelo zanimivo je tudi to, ker mi smo se pridružili Evropski uniji skupaj še takrat če se ne motim, 9 drugimi državami. Veliko od teh je bilo tudi postkomunističnih držav, kot je pač recimo Slovenija. In zdaj recimo močno zaostajamo, se mi zdi, da skoraj za vsemi temi državami razvojno. Takrat, ko smo se prav vstopili v Evropsko unijo, smo bili mi daleč pred vsemi, ne, sploh pred Češko. Danes pa nas v bistvu že Češka prehiteva, ker v bistvu pove, da smo mi šli v čisto napačno smer s politikami, ne. Seveda, saj mislim, če pogledamo vse te države, so res veliko investirale v svoj razvoj. Ja, drži, takrat so velikokrat slišim, predvsem od starejših, ja, Slovenija, ne, obljubljali so drugo Švico. Jaz bom rekel tako, Slovenija je imela potencial biti druga Švica. Mi smo res imeli neizmeren potencial, mi smo imeli najbolj razvito industrijo od vseh držav bivšega komunističnega bloka. Tudi imeli smo največji bruto domači proizvod na prebivalca. Ja, sicer je narastel, ne, je šel gor. Ampak kako si rekla, Češka, tudi Poljska, so nas začele preprosto šibati. Ne samo to, mi smo bili na levem pasu, oni so pa prehiteli po desnem, ne. Če se še malo nanesem na naše ime. Medtem ko pač nismo opazovali, kaj se drugje dogaja, zato ker smo se preprosto ukvarjali s problemi, ki so vedno bolj sekundarni kot pa primarni, Nerelevantni. Gremo se nek ideološki boj Sej praktično. vsak problem je v teoriji relevanten, ne, ampak
eni problemi so bistveno večji, kakor pa drugi. Ne? In tako kot ste Mm. rekla, mi smo se pač zadnjih 30 let usmerjali neki ideološki boj, ki je tudi posledica, bi rekel, nestrokovne, no. Neopravljene, nedokončane tranzicije Mhm. med socialistično državo in pa demokratično. Mm. To je tudi proces, ki je preveč zakompliciran in bi ga Ja. mogel povprečen državljan razumeti, ampak nismo zato Ampak tukaj. nismo prerezali tistih vezi. Ne? Nismo prerezali tistih vezi in ja, potencial smo imeli biti druga Švica, ampak Ampak žal, ja, smo šli v napačno smer. Zdaj imamo v bistvu na oblasti ultrakapitaliste, ne, ki pravijo, da pač nižjih davkov raje ne rabijo. Ne. Raje rabi visoke davke, pa nestimulativno pač okolje, kjer se ne da ustvarjati, nažalost. Zdaj, tukaj se lahko tudi reče preprosto, da oni se mnogokrat prikazujejo kot leva opcija, ne, nasproti desni leva opcija. Ampak oni so samo pokazali, da en tak rek, ni ravno rek, ampak še kako močno velja. Ne. Največji komunisti so največji kapitalisti. to je pa res, ja. In Oni so v bistvu ustvarjali tisti ozek krog elite, ne, ki je imela Seveda. vse gradove, ne vem kakšne. Pač oni so imeli, se mi zdi, prav trgovine čisto zase, kjer so imeli veliko več stvari. Raja je pa imela nič. Ne, seveda, saj minimalno. tako se je delalo takrat in se še vedno dela tako. Ne. Ja, sicer In, ni tako močen razkorak, ne, več, ampak gremo pa vedno bolj spet nazaj Seveda, proti temu. Ne. če pogledamo ponovno obdavčitve in vse skupaj, če se ponovno vrnem na prejšnjo temo bolj, ne. Povprečen državljan je spet vse bolj obdavčen, vse bolj plačuje. Mi smo v bistvu eni izmed najbolj obdavčeni, ne, Drži. kar se tiče sosednjih držav. Ne. Po obdavčitvi plač smo 6. znotraj Evropske unije, če se motim nekaj takšnega. Tudi ena zanimivost, da med letoma 2022 in 2025, 24, 25, mislim zdaj točno za katero leto je podatek, je obremenitev plač narasla za 42% na 46%. Kar pomeni, da če še ne upoštevamo tega, kar pride, je prišlo do dodatne obremenitve. Ne. Ampak jaz sem želel povedati, da oni v bistvu ustvarjajo to, kaj se je z demokracijo postavilo. Ne. Oni spet, tako kot si prej rekla, ustvarjajo nek krog elite, ki vlada nad vsem, ne, in potem imaš peščico. Zato, ker če imaš ti veliko denarja, lahko ti privoščiš, da pošlješ ta denar v davčno oazo. Povprečen državljan si ne more. In potem ponovno imaš neki višji sloj, na katerega to nima takšnega vpliva, in pa spet nižji sloj, na katerega ima to veliki vpliv. In oni v bistvu delajo ravno to. Elita vse, eliti prestiž, ljudstvo drobiš, ne, Ljudstvo kakor je drobiš, bil ja. Slogan. slogan naše kampanje. Ne. Ja, ampak je dejansko družine. Ja, jaz mislim, da mi bi morali res najprej močno, drastično znižati to javno porabo, ne? To tako je tako. Znižati, zmanjšati število ministrstev, tako Kamilej, ki je samo metal ven tista ministrstva, tako bi zdaj mogli mi narediti, ne? Pa ja, ustvariti neko spodbudno okolje, ne pa da se samo duši prebivalstvo. Ne? Sej, temelj vsake ekonomije in gospodarstva. In ne smemo pozabiti, mi višamo davke na gospodarstvo, birokracija, tisto, ne vem kaj vse, ampak to duši naše gospodarstvo tudi. In s tem, ko se naše gospodarstvo duši, je vse manj denarja v našem proračunu. Če je vse manj denarja v našem proračunu, ti začne zmanjkovati denarja. Ja, pa je pa treba vse več davkov. In potem je spet vse več. In je začaran krog. Ja. Na koncu ti nastane res začaran krog, ker samo višaš davke, dokler pač dobesedno ti ekonomija ne propade. In bojim se, da se tudi to v Sloveniji dogaja. Tako sem prej rekel, bili smo priča, da veliko podjetij zdaj seli svojo proizvodnjo. Denimo Mahle, pred kratkim v Bosno, Unior, ki sta eni izmed dveh res velikih podjetij v Sloveniji. Ampak mi se moramo zavedati,
Slovenija izgublja denar. Mm. In zdaj se moramo vprašati nekaj, ali bo ti višji davki res pokrili to luknjo, ali bi rajše spodbujali podjetja, da bi imela večji dohodek, večji dobiček in bi preko tega več denarja dobili v proračun. To je tisto, kaj mi moramo se vprašati. Ja, sej davki morajo biti, ampak gospodarstvo mora rasti. Davki ti ne smejo dušiti gospodarstva. Zato nažalost nismo priča temu, ne, v zadnjih letih, in to je denar, ki je šel. Vemo, da bo to krili trenutna oblast, trenutna vlada z višjimi davki. Ampak ti višji davki, tako smo prej rekli, bo to začaran cikel. Bo povzročil, da bo pa spet eno podjetje preselilo proizvodnjo in bo spet kapital šel iz Slovenije, bo se spet ta vrzel krila z višjimi davki in naprej in naprej in naprej, dokler preprosto več noben ne bo želel tu niti ostati. In to mene najbolj skrbi, da namesto pa je mogoče probali enkrat tak za foro, ne, kaj če pa mogoče za par odstotkov znižali davek, pa da vidimo v roku 4 let, kaj pa bo potem. Mogoče pa več denarja na koncu v proračunu, ne? To pa se noben ne vpraša. Ja, očitno se ne, da se tega ne bi dalo, ne, samo očitno ni interesa. Ja, ne, ni interesa, očitno pač nekdo, mislim, sploh ta izprijena vlada, ki jo imamo zdaj, jaz ne najdem druge besede, dobesedno uničujejo slovenski narod. Kulturo, se pravi, da so ukinili muzej slovenske osamosvojitve, ker pač, mislim... To so pač muhe enodnevnice, ki jim ni mar, kaj bo čez 10 let, mar jim je, da zdaj čim več denarja potegnejo, poberejo, da si zagotovijo posle. Ja. Oni bo tako preživeli čez 10 let, kaj pa bo z državo takrat pa... To jim je pa vseeno. Če pač bo treba, bojo šli v tujino. Bojo šli pa te v tujino, ne. Pač vidi se, da jim res ni mar za državo, ne. In to je tudi res žalostno, to so ljudje, ki ne bodo nosili posledic. To bodo ljudje, ki bodo, tako si rekla, mogoče v roku 10 let, ko več za njih ne bo ugodno okolje Sloveniji, ki so ga si oni ustvarili sami, pa bodo šli nekam drugam. Tako da bomo videli, kaj bo takrat, ne. Ja, zato pa mi ne smemo več dopustiti, da taki norci pridejo na oblast, ne. Zagotovo, sej. Kaj pa bo res? Mi se moramo čim bolj potruditi. Zato, ker velikokrat slišim tudi od kakega volivca, ne. Kaj bom pa jaz spremenil, če grem na volitve, ne? Ja, vse. Veliko lahko spremeniš. Če boš tiho stal, nemo, križem rok, res ne boš nič spremenil, ne. Moraš se vstati, moraš povedati na glas in seveda iti na volišče. In ne voliti stranke, ki res temeljijo zadnja leta na ideološkem boju, ampak za stranke, ki imajo program, ki ti točno povedo, kaj bodo naredile, ne pa samo, mi smo proti tistim. Ja. To je problem. Ljudje bi morali res začeti gledati v svoje denarnice, kdaj so imeli več in kdaj so imeli manj. Pa si dejansko prebrati program, kaj določena stranka zagovarja, ne pa samo vsakič nasedati na neko politiko antijanšizma. Če pogledamo gibanje Svoboda, katero niti ne moram poimenovati stranka, ker niti sami se ne poimenujejo stranka, ampak gibanje, oni so prišli v parlament brez programa. Pa kolikor ga jim še danes nimajo. Tudi na naslednje volitve očitno ne mislijo nastopiti s programom, ne. Vprašanje, kaj bo tukaj, ampak morda pa tako sem rekel, muha enodnevnica, prišli, pokradli, šli. Točno tako, ja. Ja, hvala Tine za tale pogovor danes. Jaz mislim, da sva lepo zajela nekako bistvo in pa seveda tudi vam polagam na srce, mi v tej državi rabimo manjšo javno porabo, rabimo nižje davke, česar pa ne rabimo, so pa ti ultrakapitalisti, ki jih imamo sedaj na oblasti. Se vidimo naslednjič.